SBC Aktualno, podcast kluba slovenskih podjetnikov. Lepo pozdravljeni v prvem letošnjem podcastu SBC Aktualno. Tema pa več kot samo aktualna, in sicer stavke v javnem sektorju. Z mano pa gosti, s katerimi bomo obdelali cel ta stavkovni val, in sicer na moji desni Andrej Ekart, podpredsednik Slovenskega sodniškega društva, gospod Konrad Kuštrin, dolgoletni in res dolgoletni predsednik Fidesa, še vedno častni član, in pa Frančišek Verk, predsednik Sindikata državnih organov Slovenije, ki je tudi del pogajalske skupine javnega sektorja z vlado. Lepo pozdravljeni vsi in dobrodošli v našem studiu. Začnemo z vami, gospod Kuštrin. Danes stavkajo zdravniki, začeli so zjutraj. Kakšen je nek prvi odziv? To je četrta napovedana stavka v mandatu te vlade in prva dejansko uresničena. So zdravniki in zobozdravniki v tem dnevu dobili to, kar so želeli, in ali mislite, da imajo na svoji strani tudi podporo javnosti? Kolikor spremljam medije, mislim in kolikor sem bil obveščen, da je bila udeležba na jutranjih sestankih velika, da se je velika večina zdravnikov, tako članov kot ne članov, te stavke udeležila. Ni bil namen absolutno škodovati pacientom. Tudi je zakon tako napisan, da pravzaprav je treba narediti zelo veliko, da ne rečem skoraj vse. Vendar se pozna, ker sistem je tako slabo voden in upravljan, da je pravzaprav v neki kronični stavki kar naprej, ne? In vsaka druga motnja stvar še poslabša. Tako da mislim, da bi morala vlada spoznati, da ima resnega sogovornika, vendar zgleda, da temu ni tako, ne? Od 18. do danes sploh niso imenovali pogajalske skupine. Včeraj tudi niso prišli, ne? Tudi ne. Danes bi se kar pogajali, s tem, da ne vem, če sploh imajo mandat. Ker je ista pogajalska skupina, kot je bila do zdaj. Tako. Brez nekih resnih predlogov in mandatov. Sem zelo skrbeh za državo, ker mislim, da jo vodijo ljudje, ki se ne zavedajo resnosti in pomembnosti, ki jo dajo ministrski in drugi položaji. Vi ste se odločili drugače, dobili ste vabilo ministrice, niste se odzvali nam danes in jutri začnete s precej dolgo stavko. Kakšna je ključna zahteva in predvsem ali se lahko stavka vmes skrajša? Ja, zdaj na začetku bi želel opozoriti, da sodniki ne stavkamo, ampak izvajamo protestne aktivnosti. Mi še naprej delamo, opravljali pa bomo procesna dejanja v nujnih zadevah, kar pomeni, da tam, kjer je potrebno hitro ukrepanje, stranke ne bodo nikakor prikrajšane za pravno varstvo. Tudi sicer so naši protestni ukrepi časovno omejeni na obdobje 2 tednov, kar pomeni, da bistveno ne bodo okrnili pravico strank do sodnega varstva. Na vabilo ministrice se nismo odzvali iz več razlogov. Prvič, imamo ustavno odločbo iz junija lani, s katero je ustavno sodišče ugotovilo, da so sodniške plače nesorazmerno nizke, da so v neskladju z ustavo in da je treba to neskladje odpraviti v roku 6 mesecev. Mi smo se v mesecu juniju že z ministrico za javno upravo dogovorili o tem, za koliko bi se sodniške plače dvignile. Nato pa je ministrica oziroma vlada sporazum, ki nam ga je poslala, nenadoma umaknila oziroma je odstopila od tistega sporazuma. Moram povedati, da so bile celo 3 različice tega sporazuma. Junija smo se najprej ustno dogovorili eno, zlasti to, da bo časovnica, da začnejo ukrepi veljati oziroma zvišanje veljati 1. januarja letos. Nato smo s prvim predlogom sporazuma, ki ga je poslala vlada, dobili na mizo nekaj drugega, da začne veljati zvišanje komaj 1. decembra. Na tem smo bili močno zaščudeni, zato ker med samimi pogajanji oziroma pogovori ni bilo nikoli govora o 1. decembru, ampak o 1. januarju 2024. Potem smo nekako
se uskladili za nek kompromisen predlog, da 1. januarja 2024 začne veljati polovica ukrepov oziroma se za polovico znižajo dogovorjene plače, z julijem 2024 pa v celoti, kot smo se dogovorili. Mi smo ta sporazum, ki ga je pripravila vlada, podpisali, vrnili vladni strani, vlada pa ga naenkrat ni podpisala, se je od njega umaknila in nam ponudila tretji sporazum s povsem spremenjeno časovnico, oziroma lahko rečem, da tam časovnice sploh ni bilo. Ker je bila za nas časovnica ključnega pomena, seveda tega sporazuma nismo podpisali. Ko so prišle poplave, in moram povedati, da so bile poplave avgusta, vlada pa je že julija odstopila od sporazuma, ki naj bi ga podpisala z nami, oziroma ki ga je celo sama pripravila. Kar pomeni, da poplave niso vplivali na... Poplave niso bile razlog, kajti oni so odstopili, se umaknili od sporazuma, še preden je do poplav prišlo. No. Ko so nastopile poplave, pa smo doživeli eno čisto drugo sliko. Vlada je povedala, da se vsa zvišanja zamaknejo za 1 leto in da se nimamo kaj pogajati, da ni tu nikaj za razpravljati in da od tega ne bojo odstopali. Zdaj, ob takem stališču vlade se je bilo težko pogovarjati, če so oni kategorično zavrnili kakšnekoli razgovore. In zadnji sestanek, mislim, da je bil nekje oktobra letos, kjer so nas postavili pred dejstvo, zavrnili možnost kakršnekoli dogovarjanj. Jaz vem, da je ministrica za pravosodje potem nekako v novembru pa decembru poskušala z nekim interventnim predlogom, bodisi preko vlade, bodisi preko poslancev, očitno ne pri enih, ne pri drugih ni bila uspešna. Nobene podpore, ja. Tik pred božičnimi prazniki je celo ministrica nastopila v medijih in tam izkazala prizadevanje, da sodnikom vsaj delno izpolni ustavno odločbo v postavljenem roku 6 mesecev, s tem, da bi se priznal sodnikom dodatek v višini 1000 evrov, kar po našem mnenju sicer ne ustreza zahtevam ustavne odločbe, ampak delna izpolnitev je vedno možna. In glede na to ministričino držo pred božičem smo nekako pričakovali, da bo ona to držo ohranila. To neko načelno držo je ohranila njena državna sekretarka, ki je naslednji dan po izteku roka odstopila. In v petek je ministrica napovedala tiskovno konferenco, na kateri sem jaz osebno pričakoval njeno odstopno izjavo. Odstopno izjavo ne zaradi tega, ker si ona ne bi prizadevala, si je prizadevala, to je treba priznati, ampak zato, ker očitno v tej vladi s svojimi prizadevanji, s svojim uveljavljanjem oziroma prepričevanjem kolegov o tem, kaj pomeni spoštovanje pravne države, spoštovanje vladavine prava, ne more uspeti, očitno v tej ekipi nima kaj iskati. No, ona se je odločila drugače. Mi smo vedno iskali možnost pogovorov, neprestano, nazadnje še v mesecu decembru, in takrat nas je njen kabinet s kratkim dopisom glede uresničitve ustavne odločbe napotil na Ministrstvo za javno upravo, češ da Ministrstvo za pravosodje za kaj takega ni pristojno. Bomo potem v tem še nadaljevali, da gremo gospodu Verku. 3 sindikati se v tem trenutku pogajajo ločeno, to je Fides, pa visokošolski in SVIZ. Hkrati sodniki imajo ustavno odločbo. Vi ste eden od pogajalcev za vlado. Kaj to pomeni za vse ostale sindikate? Sicer recimo ravno danes je bila zdravstvena ministrica jasna, da nekih parcialnih dogovorov ne bo. Kot je povedal gospod Ekar, tudi pravosodna ministrica ni uspela s svojim predlogom, kar pomeni, da nekako vsem pazijo, da ni zdaj porušen ta sistem. Kaj to pomeni za vas? Se zato lažje pogajate, težje pogajate, jutri vsem podpisujete sporazum o 80% uskladitvi plač z inflacijo. Kje ste torej vi vsem tem? Mi smo zelo, bi rekel, raznobarvni, raznih širin in višin, tako da lahko rečem, da v sektorju državna uprava so kritični 3 sektorji, upravne enote, kjer so pač vsi tisti, ki neposredno delajo z ljudmi na minimalni plači.
v zaporih ni pravosodnih policistov, ker pač nihče se ne odloči za tako delo, da bi mu za minimalno plačo lahko razbil glavo oziroma ga spravil nekam nekdo. Tako da na območju Kopra ga ni prostovoljca, recimo, ki bi se javil sploh na kakšen razpis. Na razpise se javljajo povsem neprimerni ljudje, ker pač so bili nekje drugje zavrnjeni. Potem vprašanje je pa tudi državnih inšpektoratov, ki so kadrovsko pohabljeni, ki so recimo tudi slabo plačani, recimo tako, da karikiram z enim pač primerom. Univerzitetni diplomirani inženirji, ki naj bi bil gradbeni inšpektor, ponujajo 1500 bruto, to je nekaj majčkeno nad minimalno plačo. Tako da vse te tri strukture so kritične in se lahko tudi zgodi, da bodo stavkale, vsekakor bo pa stavkala 30. in 31. januarja zagotovo upravna enota Ljubljana, ker je pač nepodelanih cirka 14.000 upravnih postopkov, to so predvsem upravni postopki vloge tujcev za bivanje, za državljanstvo in za podobne zadeve. Prišli smo do takega recimo nekakega krča, ko niso uslužbenci niti sposobni več poknjižiti vseh teh vlog, ki pridejo, tako da čaka na knjiženje ena vloga tudi mesec pa pol. Gospod Kuštrin, danes je civilna iniciativa Glas ljudstva napovedala neke vrste kontrastavko. Prej sem vas vprašala, če mislite, da imate podporo javnosti. Pravijo, da se vedno pogajate ločeno, da uspete običajno dobiti, čeprav niste eden večjih sindikatov, pa vendarle dobiti tisto, kar želite, da je med 50 najboljše plačanih ljudi v javni upravi vedno vsaj 40 zdravnikov in da torej morda niste tisti, ki bi prvi mogli začeti leto stavko. Vaš odgovor? No, o protagonistih najbolj izpostavljenih te civilne družbe bom vljudom pa ne bi povedal svojega mnenja. Ne? Absolutno pa ne predstavljajo civilne družbe v širšem smislu. Popolnoma logično je, da so med najbolje plačanimi javnimi uslužbenci, da je recimo 40% od 50-40 zdravnikov, ne? Je treba pogledati, da nekateri delajo sobote, nedelje, ne 174 ur, ampak 200-250 ur in več. Ne? Tako da ta slika je vedno izkrivljena. Ne? Mi mislimo, da je ta sistem, zakon o sistemu plač v javnem sektorju, jaz sem mu takrat, ko je začel nastajati, dal ime samoupravni sporazum o plačah. Ne? Da je popolnoma neustrezen. Prve strukture so še bile nekako obetavne, a ne? Potem pa je postal rigiden po horizontali in po vertikali. Ena izmed večjih napak je bila ta, in kolega se bo spomnil, ko je vlada takrat se obrnila, mislim, da na gospoda magistra Zenija, ki se je ukvarjal s plačnimi sistemi, ki je naredil neko oceno orientacijskih delovnih mest, denimo sodnika, zdravnika, uradnika in tako naprej, ki bi bila potem neka vodila za uvrstitve drugih poklicev, a ne? To so bili ti nosilni poklici. So se sindikati temu uprli in potem so začela pogajanja. In to je bila tista glavna napaka tega zakona, ki se je potem z posameznimi popravki samo še slabšala. Mi ne sprejemamo tega očitka, da smo zelo veliko dosegli. Ne? Takrat smo bili napovedali stavko vladi Janeza Janše, na kar je zamenjal pogajalca za Fides, je namesto Viranta je prišla gospa Kukovič, ki je, čeprav je bila popolnoma nova, imela čisto drugačno razumevanje in uspeli smo doseči višje osnovne plače oziroma dolžino specializacije, kar so nam seveda zelo zamerili tisti s krajšimi specializacijami. Smo pa uspeli z tako imenovano diferenciacijo znotraj iste poklicne skupine. Torej, internist ima neko plačo,
Če je pa internist intenzivist, kar pomeni, da je interventni kardiolog ali dela na intenzivnem oddelku, ima lahko 8, 12 ali 20% višjo plačo. Torej, hoteli smo narediti neko diferenciacijo zato, da bi spodbudili in nagradili te težke oziroma težje poklice, kjer je seveda zanimanje vse manjše. Ne. No, z gospodom Cerarjem takrat, potem šele, ko smo se z njim dobili, ker je očitno imel od raznih prišepetovalcev v Fidesu napačno predstavo, smo potem uspeli doseči tudi status višjega specialista, torej zdravnika, ki postane višji specialist 12 let po strokovnem izpitu in standarde in normative uveljaviti kot pravico in obveznost v kolektivni pogodbi. Moram reči, da smo imeli nekaj uspehov, vendar pa so plače z ozirom na inflacijo in splošno rast plač iz 3 povprečne plače, kolikor smo imeli leta 2000, je bila povprečna plača zdravnika specialista 3 povprečne plače, padli potem zdaj v lanskem letu za polovico, na 1,5 povprečne plače, morda celo nekaj manj. Govorimo o rednih plačah. Tako da... Vi pa do zdaj niste nikoli prav veliko dosegli do te ustavne odločbe. Imate tudi precej nižje plače kot zdravniki. Najslabše plačani sodnik celo manj kot poslanec in njegova začetna plača. Najprej malo provokativno vprašanje. Mislite, da bi Ustavno sodišče enako odločilo, če bi šlo za nek drug steber, torej da bi se neka druga skupina obrnila na njih? In pa še drugo vprašanje, ali boste preko ustavnega zahtevali v bistvu dejansko uresničitev njihove odločbe, ker zdaj v tem trenutku ne kaže, da bi vam vlada vsaj hitro ustregla pri tem. Ja, ustavno odločbo, Ustavno sodišče v primeru kakšne druge poklicne skupine ne bi odločilo enako. Zakaj ne? Zato, ker je sodstvo tretja veja oblasti in ključni oziroma nosilni razlogi sodbe Ustavnega sodišča so, da morajo biti funkcionarji različnih vej oblasti med seboj enakovredni in ta enakovrednost se mora odražati tudi pri plačah. Kar pomeni, da za javne uslužbence pač nosilni razlogi, ki se nanašajo na sodnike kot funkcionarje, ne pridejo v poštev. To je ena stvar. Zdaj, druga stvar je, da če se vrne k temu vabilu ministrice za pravosodje. Ona nas je povabila takoj po tiskovni konferenci, takoj zatem, ko smo izvedli 1-urno prekinitev dela, nas je povabila na sestanek. Mi smo vabilo na sestanek zavrnili, zlasti iz razloga, ker prvič o podaljšanju roka za izpolnitev ustavne odločbe se ni mogoče pogajati. To ni nekaj, kar bi bilo mogoče podaljševati. Ta rok je zavezujoč. In moram povedati, da smo bili nemalo začudeni, pa tudi razočarani. Po eni strani, da je vlada se odločila, da roka ne bo spoštovala in to tudi javno povedala. Po drugi strani pa smo bili tudi razočarani nad ravnanjem sindikatov, da so podpisali zavezo z vlado, da ne bodo stavkali do septembra tega leta, če Ustavno sodišče ne bo uresničilo ustavne odločbe. Tukaj imamo nekako občutek, kot da so sindikati sostorilci pri kršenju ustavne odločbe. Kot da sindikati podpirajo nespoštovanje ustavnih odločb, nespoštovanje vladavine prava. Na tem smo bili močno začudeni in tudi razočarani. To moram kar povedati. Da takoj prosim za komentar. Ja, rekli ste, vi ste verjetno eden od podpisnikov.
Delu napisal, da sodniki so pri plačah toliko neučinkoviti zaradi tega, ker nimajo sindikata. Mislim, človek, ki pač ne pozna temeljev, da sodniki pač funkcionarji nimajo sindikatov. Ne. To je ena stvar. Kar se tiče tega, kar je spoštovani gospod sodnik rekel, glede nas, da smo mi nekako pogojevali, to ni to, vse, kar je bilo predlagano in napisano, še danes ni podpisano. To pomeni, da še je zaenkrat mrtva črka na papirju. In se lahko tudi zgodi, da nekateri sindikati ne bomo oziroma ne bojo podpisali tega sporazuma, glede na to, da je tako, da se inflacija pač politično regulira, ne, da pač pride do neke najnižje točke, od tega najnižjega procenta bo pač 80%. Ne. To govorimo o jutrišnjem podpisu uskladitve z inflacijo. To govorimo o tem jutrišnjem in v vsakem primeru, vsaj pri zdravi pameti, jaz vem, kaj pomeni sodna odločba izvršljiva, da je to sveta stvar, kar pa očitno niti sedanja, niti tudi prejšnje vlade se pač tega ne zavedajo, da temelj pravne države je v uresničevanju sodnih odločb, pravnomočnih sodnih odločb. Že to poglejte, 1900 obtožencev, pripornikov ni bilo privedenih na sodišča, ker je premalo ljudi. Pa se vladi gladko fučka okoli tega problema, a je to ali ni. Podaljšujejo se roki, kazenski postopki zastarajo praktično. Pomeni, da rabite en druge, ne? Seveda rabimo en drugega. V vsakem primeru, če ne drugega, na delovnih sodiščih, pa tudi v kazenskih postopkih, ker jaz vam lahko rečem, ko sem prijavil nekoga, ki je zlorabil javna pooblastila, ker pač sem mislil, da se to lahko v okviru sistema zgodi, sem to prijavil na pristojno Ministrstvo za javno upravo. Ministrstvo za javno upravo te moje prijave ni odstopilo policiji, kar obžalujem, da nisem šel naznaniti kaznivo dejanje sam na policijo. Ampak so temu osumljencu poslali. Ta osumljenec je iz Maribora in je direkt letel na tole policijsko postajo Maribor. Ker me je naznanil zaradi žaljive obdolžitve, da bi na ta način dosegel njegovo razrešitev. Komedija ni bila tukaj končana, ker vsak, če je to videl, tisti moj tekst, ki sem ga poslal na MJU, bi moral vedeti, da sem samo nekaj sporočil, ker poslal sem dokumente, ki so bili dokumenti, niso bile neke moje interpretacije, a vendar, lej ga zlomka, dobil sem poziv iz policijske postaje Ljubljana Vič, ker so me pozvali, in jaz sem pokazal na lumpa in prijeli so mene. Veste, tako to deluje tudi. Ne? Vaš komentar torej... To, kar je gospod omenil, se ne nanaša samo na sodnika, ampak tudi na nas. Ne? Pomeni, da smo tako eni in drugi ujetniki nekaterih sindikatov. Jaz kljub temu, in to ves čas, ne? Jaz kljub temu mislim, da bo večina sindikatov to podpisala in bo stvar veljala. To je nezaslišano. Jaz mislim, da na severni polobli ni sindikata, razen slovenskih sindikatov, ki bi bil sposoben česa takega podpisati. Ne? Ampak kdo je to noter dal? Je dala to sindikalna stran ali vladna stran? Torej, definitivno, kar se mene tiče, sem namestnik vodje pogajalske skupine sindikatov javnega sektorja, tako zvane Počivalškove skupine, mi tega nismo notri dali. In če bi meni do zdrave pameti pač prišlo, pa se mi reče, mislim, da sem zdrave pameti, da se zavedam kot nekdani pravosodni policist, da pravnomočne odločbe treba izvršiti, pa kakorkoli že. Zato podvprašanje. Torej, imamo zdaj dve skupini. Eni so te troji, ki smo jih prej našteli, ki se posebej pogajajo, in oni, ki pač imajo v bistvu ustavno zložbo, ki ni bila izvršena. Ostali sindikati lahko začnete stavkati, če se vlada s komorkoli posebej dogovori. Ali to pomeni, da ne bi začeli stavkati, če izvrši ustavno odločbo, bi pa začeli stavkati, če se recimo dogovori s Fidesom ali pa s Svizom ali pa ravno danes ima VSS pogajanja z vlado, torej če bi se dogovorila s kom od teh treh, ki se ločeno pogajajo zaradi ločenih dogovorov? Glejte, gospa voditeljica, stvar je taka, močnejši sindikati imajo svoje kolektivne pogodbe, v katerih je marsikaj določeno več kot recimo za državno upravo. Državna uprava niti normativnega dela kolektivne pogodbe nima. To pomeni, da nikjer niso posebej določeni dopusti in
neke razne beneficije iz dela, kot je za ostali javni sektor. Ne. Tako da lahko rečem, da če je kdo najkrajše potegnil v tej igri, je to državna uprava, ampak ta neposredna državna uprava, da smo si na jasnem, tisti, ki delajo s strankami in s pravnimi osebami, medtem ko so v višje strukture, ministrstvo so obšle, bi rekel, zlorabile ta sistem plač, veljavni sistem plač v javnem sektorju, ko so delovna mesta v nižjih nazivih ukinili in iste z enako zahtevnost in z enakim obsegom dela pač vzpostavili v višjem nazivu. Nekoga iz višjega svetovalca so dali v sekretarja, tako da so tisti, ki so najbolj umetniško usposobljeni oziroma z veliko domišljije in še več mogoče tudi tega negativnega znanja, v enem dnevu je lahko nekdo 10 plačnih razredov dobil. In ti primeri so, ko sem na te primere opozoril, so rekli, res, to je svinjarija, a vendar je pa zakonito. Ne? In taka lukničava zakonodaja je to dopuščala. Ne? In jasno, da pa ta zadeva se ne more nekje na nekih drugih segmentih dela, da se to ukinjajo delovna mesta v nižjih nazivih. To je izključno lahko v državni upravi in nihče ne odreagira na to. Kar nekaj plačnih razredov so dobili tudi zdravniki, ker se je ta plafon, kot bi mu rekli, dvignil oziroma premaknil. Tako da neki izračun kaže, da so zdravniki v povprečju v lanskem letu dobili, oziroma od oktobra lani od oktobra 22 do oktobra 23, no, tako bomo rekli, v povprečju dobili 29% više plače zaradi vseh dogovorov, ki so bili nasplošno v javnem sektorju. Starejši, Pri čemer so mlajši dobili več kot starejši in zdaj kritiki pravijo, to je problem, zato se zdaj stavka, ne, čeprav se vedno omenja mlade zdravnike, pa kako slabo so plačani, pa da odhajajo, da je problem ravno v tem, da najstarejši oziroma najbolj sposobljeni zdravniki niso dobili dovolj, dobili so približno 10%, medtem kot oni so dobili 28, 33. Je dejansko to problem, torej, da najstarejši mlajši zdravniki so dobili, mislim, da 5 plačnih razredov, ne, ampak so bili bedno plačani. Ne. In zdaj je plača zdravnika z diplomo medicinske fakultete in z osnovno licenco, kar pomeni, da lahko postavi diagnozo in zdravi pacienta, tudi če ni specialist, 1455 evrov neto. To so ti uspehi. To so z dežurstvi, ali je to redno delo? Redno delo. 1455 evrov. Višji specialist, začetnik, takrat 12 let po strokovnem izpitu, njegova plača je 2160 evrov. Zdaj, mi pravzaprav počasi in nepopolno dohajamo krivice, ki so se zgodile že v začetku. Leta 2008 bi zdravnik, ki je pristal tisti, ki je imel 10 napredovanj, in bil uvrščen v najzahtevnejše delovno mesto, PPD1, kjer so kriteriji zelo strogi, bi moral biti v 60. plačnem razredu, z 10 napredovanji, bili smo v 57. In že takrat smo bili prikrajšani za ti plačne razrede. Ko smo dosegli višjega specialista, bi mogli biti v 65. in torej smo bili še za 5 plačnih razredov prikrajšani. Naš cilj je narediti karierno pot. Zdravnik mora vedeti, kaj ga čaka, ko stopi v javni sektor. Ne? In seveda, ker tega ne vedo in ker so plače take, kot so, zdravnikov je vse manj, zlasti na težkih delovnih mestih, ker odhajajo k zasebnikom. Tisti, ki ostanejo, so še bolj preobremenjeni. Stvar drvi v propad. Ne? In jaz upam, da bodo pacienti razumeli, da je ta naš protest tudi v korist ohranitve ne državnega, ampak uspešnega in učinkovitega javnega zdravstva, kar zdaj ni. Ne? Zdaj, ko smo že tu v Business Clubu, verjetno se gospodarstveniki znajo izračunati, kakšna velika škoda ekonomska se dela zaradi tega, ker je veliko pacientov na bolniških, ker so to bolniške dobre, ker pacienti obolevajo in umirajo. Raste noro. Torej drvimo v sistem, ki bi ga mi radi ustavili. In dogaja se točno to,
na kar smo mi opozarjali 20 let, kaj se bo zgodilo. Natančno to se zdaj dogaja. Ampak vas bom tako vprašala. Gospod Povh je danes rekel, da zdravniki delajo preveč in so utrujeni in da imajo vedno več obremenitev in nalog. Hkrati pa kritiki pravijo, kako torej, če so tako zelo obremenjeni in imajo hkrati daleč najdaljše dopuste od vseh v državi, lahko delajo še pri 2, 3, 4, 5 in celo več zasebnikih. Če si tako zelo obremenjen na svojem primarnem osnovnem delovnem mestu, potem ni ne časa, ne energije za to, da delaš še naprej. Prvič je teh zdravnikov po številu veliko, ne? Ko se pa govori o tem, da delajo pri 2, 3, 4, 5, večina dela še pri kakšnem. Ne? Jaz poznam mogoče enega, ki dela pri 3. Ne? Tako da to je zelo... No, se mi zdi, da rekorderka jih ima nekih 13 ali nekaj takega. Ja, ampak ne dela vsak teden ali vsak dan. Dela ampak ima dovoljenje za toliko. Bog pomagaj. Mogoče je pa tako redke specializacije, da takih ljudi ni. Ne? Tako da tu se veliko megle ustvarja. Jaz sem delal 43 let, od tega 40 let v bolnišnici. Dežural sem, seveda bil v pripravljenosti. Včasih sem bil pravzaprav zaseden ob rednem delu 60 dni, 5-krat dežuren, 5-krat v pripravljenosti. Obenem sem bil koordinator za bolnišnici za donorski program. Nisem imel ob tem, da sem bil 30 let šef sindikata, nobene volje, ne, da bi še kam kje delal. Ne. Je pa res, da mladi ljudje so polni energije, a ne, hočejo si ustvariti, ker si začnejo ustvarjati z 1500 evri plače svojo osnovno eksistenco pri 30 letih, so pravzaprav prisiljeni delati več. Ne. Tako da v teh debatah je veliko manipulacij, recimo. Nič kolikokrat smo videli, da je med temi 50 najboljše plačami ne povedo, koliko ur so naredili, hkrati, da so dobili recimo poračune za akademsko delo in tako naprej, ne? Ampak ljudje potem zagrabijo. Ne? Ampak če tako gledamo, teh ljudi je 50, ne? Zdravnikov je pa 7000, ne? Ki so slabo plačani. Ne? In še ena stvar, če dovolite. Zakaj smo se mi odločili za zdaj pa resno stavko, če vlada ne bo realizirala 100% predlogov, ki smo jih dali in argumentirali, zato ker mislimo, da ne misli resno. To z vsako izjavo in z vsakim dejanjem, ki se tiče sodnikov, zdravnikov, gospodarstva, medijev, kogarkoli, ne, eno govori, drugo dela. Požre in je požrla do zdaj vse obljube in glede enotnega sprememb plačnega sistema ne misli resno. Ne? In jaz verjamem, za razliko od kolega, ki verjetno misli malo drugače kot recimo večina sindikatov, tudi sindikati nočejo sprememb, ker bi te spremembe lahko že kdaj dosegli spremembe plačnega sistema, te stebre. Ne? Zakaj bi pa moral biti zdravniški steber podoben sodniškemu? Ne? Sodniki vedo, znajo oceniti svoje delo, vedo, koliko je njihovo delo vredno in mi ne bi gledali njim v skledo. Ne? Vlada je tista, ki bi morala neko ravnotežje držati. Ne? Sicer pa zakaj moramo Slovenci vedno pogruntati nekaj drugega? Ne? Če smo evropska država, naj se pogleda, kakšno so razmerja plač v Avstriji in z ozirom na njihovo povprečno plače se ta razmerja prenesejo k nam, ne? In bo stvar rešena. In takrat bodo tudi za poslance, pa za druga delovna mesta odgovorna kandidirali sposobni ljudje. Ne? Zdaj je pa ta negativna selekcija, ki nas pelje. Ki je povsod, ja, nažalost. Vi imate pa nezdružljivost funkcij, zato naj bi tudi sodniki imeli dodatni 10% dodatek. Zdaj relativno slabe plačamo, potem novem predlogu, če bi seveda bil sprejet, naj bi bile plače više nekje tam od 1200 za sodnike okrožnih, pa tja do dodatnih približno 2500 recimo za ustavne sodnike in za predsednike, kar bi pomenilo že tam skoraj do 8200, 8400. Premier Golob je lani obljubil 600 evrov, prej sva že omenila ministrica 1000.
Kje v teh številkah ste pa zdaj vi, oziroma kaj je recimo bilo v tistem sporazumom drugem, ki ste ga že podpisali in je torej za vas bil tako po časovnici kot po znesku sprejemljiv, kakšne številke so bile recimo tam noter? Ja, bom takoj povedal, kakšne številke so bile, da se dotaknem še odgovora gospoda Verka. Jaz resnično upam, da tiste določbe v sporazum niso vnesli sindikati, da sindikati ne bodo stavkali, če vlada do septembra ne izvrši ustavne odločbe, poenostavljeno rečeno. Resnično upam, da tega niso storili sindikati. Res pa je, da sem se pogovarjal z enim sindikalistov, ne bom ga tukaj imenoval, ki pa mi ni zanikal tega. Mi ni zanikal. Zdaj, kar se tiče uresničitve ustavne odločbe in tega, kar smo se mi dogovorili z vlado junija. Do junija je stvar izgledala še dokaj obetavna, moram reči. Je izgledala dokaj obetavna, zakaj? Premier Golob je bil prvi premier, ki je nekako bil pripravljen priznati, da je nekaj treba spremeniti, da so plače sodnikov izjemno nizke in ne samo, da je to priznal, začel je tudi ukrepati. Potem so se mi v spomladanskih mesecih pogovarjali z ministrico za javno upravo in smo dosegli neke številke, za katere smo mi ocenili, da so tudi mednarodno primerljive. Mi imamo podatke Sveta Evrope o tem, kolikšno je povprečna oziroma kakšna je plača sodnika začetnika v posameznih državah, tako Evropske unije, kakor drugih državah v Evropi, in kakšna je plača vrhovnega sodnika v tistih državah. In ugotovili smo, da je povprečje približno 2,3-kratnik, 2,4-kratnik povprečne mesečne plače v državi za sodnika začetnika. In teh standardov, mednarodnih standardov, smo se mi pri sporazumu, ki smo ga takrat podpisali, dogovorili v juniju, tudi držali in jih upoštevali. To je bilo za nas izhodišče. Konkretno je to kaj pomenilo, čisto v zneskih? Ja, gledajte, povprečno je to pač pomenilo, zdaj vsak to si lahko izračuna, kaj pomeni 2,3-kratnik povprečne mesečne plače. Zdaj, če povprečna mesečna plača pri nas, mislim, da 2100 ali 2200 evrov bruto, potem vemo, kje smo pri 2,2-kratniku, 2,3-kratniku približno. To je ena stvar, to je za sodnika začetnika, vsi ostali pač toliko više. Ker potem bi bilo, če sem jaz prav pogledala, približno 4000 ja, dobrih evrov, da bi se tam 4000, ja. Ampak uresničitev ustavne odločbe in reforma plačnega sistema med sebojno nista povezana. Ustavno sodišče ne terja, da je treba spremeniti plačni sistem. Niti ne terja, da je treba spremeniti plačni sistem glede ostalih funkcionarjev, niti glede javnih uslužbencev. Ustavna odločba terja samo prvič, da plače sodnikov realno ne smejo padati, kajti to je v nasprotju z načelom stabilnosti sodniških plač, kar pomeni, da je treba poskrbeti, da se redno usklajujejo z inflacijo, in ker se 10 let niso, smo zašli v stanje, v katerem smo. Jaz lahko plastično povem, ko sem postal 2011 oziroma 2011 sodnik začetnik, in potem 2012 je bila tista sprememba, je bila moja plača 1,8-kratnik povprečne mesečne plače v državi. 11 let kasneje sem napredoval v status višjega sodnika, napredoval za 8 plačnih razredov in veste, koliko je bila moja povprečna moja plača? Spet 1,8-kratnik povprečne mesečne plače v državi. Kam smo prišli? Jaz sem moral napredovati za 8 plačnih razredov, da sem ohranil standard razmerje, kot sodnik začetnik. No, druga stvar, ena je inflacija, ki je omenilo ustavno sodišče, torej sodniške plače se morajo redno usklajevati z inflacijo. Drugo pa je, da je ustavno sodišče poudarilo, veje oblasti so med seboj enakovredne. In ta enakovrednost se mora odražati pri plačah. In plača sodnika, zdaj pa, če smo pri številkah, zaostaja za prejemki poslancev za 11 do 13 plačnih razredov. Razlika med plačnimi razredi je 4%. Vsakdo si lahko izračuna, kolikšno je potem zaostajanje. To govorimo o 40-50% zaostajanju plače najnižje plačenega sodnika za najnižje plačenim poslancev. In ustavno sodišče je reklo, to pa je
znatno neravnotežje, tu so razmerja med vejami oblasti Preveliko. enostavno porušena in to je tako, kot da bi sedeli na stolu, kjer bi bili dve nogi dolgi 70 cm, ena noga pa 30 cm. Verjetno si nihče ne želi sedeti na takem stolu. Gospod Verk, kakšne bodo torej, slišali smo zdaj približno, kaj želijo zdravniki in sodniki, zahteve vaših sindikatov? Prej ste omenili veliko ljudi z univerzitetno izobrazbo, nekaj nad minimalno plačo. Lahko to kot prvo pomeni recimo težave v zaporih s čisto varnostjo, večjo nagnjenost korupciji, omenili ste gradbenega inšpektorja, ne? S tako nizko plačo mogoče bi se kdaj mu hitreje padlo na pamet, kaj vzeti od koga, kakor če normalno zasluži. Lahko take plače dejansko ogrozijo cel sistem, ne? Prej smo se pogovarjali o privedbah na sodišče in podobno. In kakšni dvigi bi bili torej sprejemljivi za vaše sindikate oziroma nasplošno za sindikate, ki se v tem trenutku pogajajo z vlado, ne ločeno kot ta dva sindikata? Glede, cena dela glede na stopnjo izobrazbe bi morala biti primerljiva. Pa zdaj recimo ne smemo zapasti to, da se primerjamo s funkcionarji, ker je to izgubljena zadeva. Ampak pomenljivo je to, recimo zdaj te katastrofe, poplave, slabe gradnje in tako naprej, kjer bi bili visoko kvalificirani inšpektori, gradbeni strokovnjaki še kako pomembni, ne? Ampak ne bo jih niti dovolj, niti jih nočejo plačati. In zdaj, da bi ta problem rešili, ne bojo šli v nekem izboljšanju kvalifikacij teh inšpektorjev, ampak bojo znižali izobrazbeni standard, bojo šli na prvo bolonjsko stopnjo in bojo to ti prvostopenjski inženirji, ki bojo ne vem kako sofisticirane gradnje ocenjevali, da ne govorimo, da se ta struktura inšpektorjev pa nadzornih organov ne izobražuje, kot bi se morala. Potem recimo dejansko, če nekdo želi, da bo lahko ribaril v kalnem, potem mora imeti pač te državne regulatorje čim slabše plačane in čim slabše izobražene. Ker glejte, kar se zaporov tiče, ne? Že mednarodni pakti, ki jih je Slovenija podpisala, ta minimalna pravila o ravnanju s priporniki, s prestopniki Organizacije združenih narodov, lepo piše, da mora biti plače, naj ne bi bile vezane na sistem plač v javnem sektorju, ampak bi morale biti toliko dobre, da bi zadržale najboljše. Ne, pri nas je negativna selekcija. Doktor Meško iz Fakultete za varnostne vede je naredil raziskavo o selekciji za šefovska mesta, ne? Za vodstvena delovna mesta. V policiji je 30% negativne selekcije, v zaporih pa 70%. Ampak to je že ugotovil več kot 10 let nazaj. Tega nihče ne upošteva. Torej, kakšen dvig plač bi recimo pri vas? Dvig plač bi moral biti recimo za tistega, ki sedi na upravni enoti za šalterjem, da zasluži, da se lahko pristojno obleče, da mu ni treba neki gospeji hoditi pospravljati stanovanje čez vikend, da bi se lahko primerno oblekla in da tudi ta, veste, pri tehle navalih in gospodarstva in tujcev, da ne pride res tudi ne do korupcije, ker v končni fazi ljudje, ko se v skrajni stiski najdejo, tudi kaznivo dejanje storijo, ne? Čeprav jaz vsaj upam, da je tega malo. Da je tega zelo malo in da je to tako, ne? In plača bi morala biti nihče ne bi smel imeti srednješolsko izobrazbo manj kot 1000 evrov neto, ne? In nihče z univerzitetno izobrazbo tam nekje med 1700 in 1800 neto. Ker v končni fazi, gledajte, če mi zdaj ugotavljamo, da univerzitetni diplomiran pravnik na upravni enoti dobi toliko čistilka, lejte, a se mogoče, ko pravnik neko odločbo izda, pa ima neko slabo vest, da je nekaj narobe naredil, ne? Skozi s tem svojim delom živi, čistilka opravi svoje, gre domov in ne boli glava več zaradi tega, ne? Tako da recimo, da dokončam to misel, v končni fazi, veste, ko je že prej doktor Kuštrin omenil to magistra Janeza Zenija. On je res nek metodolog bil, kar se tiče plačnega sistema. Ampak veste, kje se je pol zalomilo? Pri pooblaščenih uradnih osebah represivnega dela državnega aparata in vojakih, ne?
Je bilo pač tako, da je policist prišel najvišjo uvrstitev, pravosodni policist, takratni paznik je prišel čist nekje na rep, ne, in dejansko ni se, in pol jasno je bila na vse splošna pobuna, kot bi se reklo, ne. Smo se dobili na enem sestanku v Žalcu, kjer smo pač se nek pomiritveni sestanek naredili, da bo pač štartni plačni razred za vse pooblaščene uradne osebe, 21. plačni razred, in pol se je samo z nekimi manjšimi dvigi to dvigovalo, ampak če gledamo danes pooblaščene uradne osebe ali policiste, vsi so pod minimalno plačo v štartu, ko začnejo kot policisti. Slišali smo negativno selekcijo, slišali smo ribarjenje v kalnem. Pred kratkim sem brala eno kolumno o financah enega od vidnejših pravnikov, kjer je rekel, da res, da pač ta odločba pomeni nesorazmerje med vejami oblasti, kar pa lahko posledično ogroža neodvisno sodstvo, kar lahko pomeni celo vprašljivo, dejansko pošteno sojenje, kar naši politiki, kadar pridejo na sodišče, radi s tem opletajo, in pravi, da je morda to v politiki v interesu, ker se sodišča in sodniki ukvarjate predvsem s kurjimi tatovi in bistveno manj sploh recimo z gospodarskim kriminalom, ki potem nekako spet nudi zaledje politiki, in da v bistvu je vsem interesu, da je stanje tako, kot je. Se strinjate s tem in z njegovim pozivom, da bi sodstvo moralo biti prvo, ki bi zahtevali hitro in korenito reformo sodstva? Ja, zdaj z doktor Avlem se z nekaterimi stvarmi strinjam. Gotovo se ne strinjam s tem, da so potrebne korenite, nagle in hitre reforme. Zagovarjam evolucijski pristop. Nobena revolucija ni ravno dobra. Smiselni so postopni koraki, postopne spremembe, in tako večinoma tudi delamo. Zdaj, kar se tiče interesa ostalih vej oblasti, da je sodstvo šibko, seveda je interes, da je sodstvo šibko, kajti močno sodstvo predstavlja pač neko zavoro v sistemu, zavoro in ravnovesij. Naš ustavni sistem temelji na sistemu zavor in ravnovesij, in zavore predstavljajo zlasti sodišča in odločbe sodišč, ki preverjajo ravnanje nosilcev ostalih vej oblasti. In če imamo pravila igre, da sodna veja oblast zamejuje izvršilno in zakonodajno vejo oblasti in jo preverja in jo določa meje, in če pravila igre pravijo, da je pač treba pravila igre spoštovati, zlasti pravila, ki jih določijo sodišča, potem zaidemo v situacijo, če vlada te odločbe ne spoštuje, kot da zavor več ni, in če ni več zavor, ni niti ravnovesje. In očitno niti tej vlade, niti nobeni drugi ni v interesu, da bi imela močno sodstvo, kajti če bi bilo v interesu, potem bi v sodstvo tudi vlagala. No, zdaj pa smo pri nekem naslednjem paradoksu, no. Vlada ne vlaga v sodstvo, ampak želi najboljše rezultate. Torej, ob minimalnih investicijah, ob minimalnih vlaganjih se po eni strani pričakujejo najboljši rezultati, po drugi strani pa vidimo, da vedno, ko gre kaj narobe, se ljudje ali pa državni organi, vlada zatečejo na sodišča. In zdaj lahko rečem samo to, da nespoštovanje ustavne odločbe gre za hudo kršitev načela vladavine prava. Gre za hudo kršitev neodvisnosti sodstva. 6. člen Evropske konvencije o človekovih pravicah določa, da mora vsakomur soditi neodvisno in zakonom ustanovljeno sodišče. Če je načelo neodvisnosti sodstva kršeno, je lahko kršeno tudi načelo poštenega sojenja iz 6. člena Evropske konvencije o človekovih pravicah. In mi v društvu in v sodstvu pri uresničitvi ustavne odločbe vztrajamo. Ne moremo se pogajati ali pa barantati o podaljšanju roka za uresničitev ustavne odločbe. Naš pravni red zamika pri uresničitvi ustavne odločbe ne pozna. Če bi mi barantali o podaljšanju roka, bi zanikali samo bistvo ustavne odločbe, sama pravila igre, na katerih naša ustavna demokracija temelji. In ja, lahko se strinjam, očitno
Nobeni dosedanji oblasti ni bilo v interesu močno sodstvo, kajti če bi bilo močno sodstvo v interesu, potem Bi se drugače obnašali, ja. bi ravnali drugače. Ja. Je politiki v interesu močno javno zdravstvo? Oziroma, ali bo recimo, da uspete s pogajanji, se dvigne za nekaj plačnih razredov, sploh za starejše izkušene zdravnike sistem? Bo to pomenilo krajše čakalne vrste, manj odliva zdravnikov k zasebnikom, večjo osredotočenost na delo in izpolnjevanje nalog na primarnem delovnem mestu, mogoče malo manj vprašljiva javna naročila in podobno, ker se dostikrat zgodi, da potem beremo, da zdravnik ali pa žena ali pa sin ima neko firmo, ki dobavlja isti bolnišnici, v kateri ta zdravnik dela. Bo recimo to spremenilo kaj, ker v končni fazi v zdravstvo vsako leto damo več. Te številke se bistveno povečujejo, kar za sodstvo do zdaj ni veljalo, stanje pa v bistvu z leta v leto slabše. Ne? Primeri so redkost in se seveda ne bi smeli dogajati. Ne? To je pač neetično in nemoralno. Gotovo bo dvig plač zdravnikom in srednjim medicinskim sestram preprečil odhode zdravnikov iz javnih zdravstvenih zavodov. Po drugi strani bo dosegel, da se bodo zdravniki zaposlovali v težkih specializacijah, ker zakaj zdaj na 100 razpisov za družinsko medicino se jih javi 15 ali pa 25? Zato, ker za 1500 evrov nobeden ne bo specializiral. Ker en družinski zdravnik, ko konča, je obremenjen, tudi nima kje drugje delati. Ne? In zdaj hodijo ljudje specializirati tako imenovane profitabilne specializacije, ne bom jih naštel, jih je zadosti, kjer po službi lahko gredo tudi še drugam, ali pa so čisti zasebniki. Vendar kdor bo pa zdaj rekel, da se bo to zgodilo takoj, se bo zlagal. To bo, ker je stvar dolgo časa lezla navzdol, bo dolgo časa lezla navzgor. Bo pa sigurno se stvar obrnila v pravo smer, skrajšale se bodo čakalne dobe, ljudje bodo čutili pripadnost inštitucijam, v katerih delajo. Naš predlog kolektivne pogodbe je bil po mojem tako modern, da ga recimo gospod Poklukar takrat sploh ni razumel. Zdajšnji minister, gospod Bešič, pa tudi ne. Tudi že prejšnji, ne, ja. Zdaj imamo že novo. No, ta nova pa sploh. Se tako hitro omenjajo, da težko sledim. To je nekaj nezaslišanega. Ne? V nasprotnem primeru bo samo še slabše. In jaz upam in pričakujem, da bodo ljudje spoznali, da smo zdravniki njihovi odvetniki in zavezniki, ne pa politiki. Ne? Kar se pa javnih naročil tiče, moram reči, da bi zelo funkcionirala, če bi prav vsi v vrsti, jaz nisem pravnik, ampak sem bil predstojnik za dosti let in sem bil vezan na javna naročila. Ampak vsi v hierarhiji morajo biti 100% pošteni in zakon spoštovati. Tako da se sprašujem, kako lahko nek zasebnik kupi en drag aparat 3-krat bolj poceni, kot ga kupi bolnica. Ne? Tako bi verjetno gospod sodnik znal bolj odgovoriti na vprašanje, a bi bilo smiselno ta zakon enostavno umakniti in dati tistim, ki se ukvarjajo z nabavami, recimo predstojniki, bistveno višjo plačo, ampak da bi kazensko in odškodninsko odgovarjalo popolnoma za vse. Nekdo, ki vodi neko kliniko, ki ima proračun, recimo ena velika klinika v kliničnem centru ima proračun šempetrske ali pa še druge bolnice, in ima funkcijski dodatek, torej nagrado za to delo 200 evrov. In moral bi imeti dvakratno plačo, prepoved dela. Do istega problema, kot smo se pred Verkom pogovarjali. Prepoved dela kjerkoli drugje, torej absolutno nagnjeni. Absolutno konkurenčno prepoved in odgovorno za vse. Za kadre, za nabave in za izpolnitev. Ampak ko smo mi to predlagali,
nasprotna stran njihove sive celice niso bile v situaciji dojet tega Ta koncept. tega koncepta, ki bi bil sigurno dober. Ne? Še bolj žalostno je to, da smo mi pisali zakon o plačah v zdravstvu za vse, od strežnic do Po celi liniji v glavnem. po celi liniji, in da so sindikalni lideri, torej predstavnice medicinskih sester, bile proti temu. Ne? Medtem ko so me sestre na mojem oddelku vlekle za rokav, zakaj nas ni zraven? Eno vprašanje, Hrvati so se ravno kar pohvalili, da so uspeli precej skrajšati čakalne dobe, celo za diagnostične preglede za skoraj do 20%. To naj bi jim uspelo tako, da so odprli popoldanske in vikend ambulante. Direktorji naj bi svojim zdravnikom prepovedali, da delajo pri zasebnikih, dokler se pač te čakalne vrste ne skrajšajo, plus celo oni so prosili za pomoč zunanje izvajalce, da se je to zgodilo. Če vam vlada ugodi in dvigne plače, ali ste pripravljeni na kaj takega, zato da se pri nas skrajšajo čakalne vrste? Z tem, da zdravniki ne bodo odhajali, ne, in bodo delali, ampak ostajali v javnem zdravstvu, se bodo čakalne vrste skrajšale. Če boste pa zdaj nekomu rekel, naredil si vse v službi, ne smeš delati enkrat na teden tudi popoldne, kje bodo tisti pacienti? Ne? Tisti pacienti bodo čakali. Ne? Torej, ljudje, ki imajo denar in so pripravljeni plačati nek pregled, zakaj tega ne bi naredili? S tem, da ne preskočijo čakalne vrste. Ne? Ker vsak bolnik, ki je ekonomsko sposoben si bodisi plačati operacijo, bodisi opraviti nek pregled, izprazni mesto v čakalni vrsti. Ne? Vendar hkrati pa ne sme priti prej na vrsto za operacijo, ne? Razen v zasebni kliniki. Ne? So pravila igre, ki se jih da zelo jasno in čisto postaviti, ampak mora biti za to želja tudi na drugi strani. Gospod Ver, kaj zdaj sledi pri vas? Koliko vaših sindikantov oziroma bo šlo jutri podpisati ta sporazum, kaj mislite, bo dovolj, da bo veljal in kako naprej? Omenila sva že javna uprava, saj en del bodo konec januarja stavkali, celo 3 dni, vi ste prej rekli 2, jaz sem slišala 3. Torej, koliko jutri pride na podpis in kakšni so nadaljni koraki, medtem ko je Fides že napovedal 15. Tukaj pa tudi vemo od jutri do 24. očitno omejeno delo, rekli smo, ni stavka, prilagojeno delo, delo na nujnih zadevah in pa študij spisov. Torej, več čas delamo. Kaj pa pri vas? Glejte, kar se tiče stavke upravnih enot 7, ki so bile, šlo je za največje upravne enote, ki so bile lani, ni bilo nekega odziva vlade, glih tako kot ne na sodnike, tako kot ne na zdravnike, pač jih nekako čakajo, da se nekako s tem ljudje pomirijo. Ne? In veste, nihče se ne more pomiriti, če ima tako obilico dela, ko gre to v 10 000, da ve, da tega dela ne bo konc in zmeraj manj ljudi ne more narediti nekaj zmeraj več, ker konc koncev ta priliv, enormni priliv tujcev, ki dobesedno oblegajo upravne enote, je naredil svoje in država po eni strani, ko trdi, ne, da rabijo delovno silo, jasno je, da nekdo, ki pride tam nekje iz Moldavije, je ves srečen, da dobi slovensko minimalno plačo. Vsak 7. delavec je trenutno že tujc. Ampak ko pride ta delavec dobi stalno bivališče v Sloveniji, še integrira svojo družino. V naš skupni, državni lonec prispeva zelo malo, kot minimalne plače ni nobenih prispevkov. Tako da ta njegova družina, ko pride, je praktično 2 do 3-kratnik njegove plače in to je strošek slovenskih davkoplačevalcev. Tako se pač gre. To ni tako kot v Nemčiji, ker Opel pa Mercedes gradita bloke za svoje delavce in tega problema ni. Ne? Pri nas to pade vse skupaj na družbeno režijo, da ne govorim, da zdaj, kar se dogaja v zaporih, ko ti
migranti, ki so storili kazniva dejanja in njihovi tihotapci ležijo že po tleh, ko je praktično slovenska beseda ali pa hrvaška ali pa srbska že eksotična, ker pa to so vsi ljudje nekje iz Saharske Afrike, izpod Hindukuša, da se malo pošalim, in jih tudi uslužbenci zaporov enostavno ne razumejo. Dogodi se, da je 60 teh tujcev v enem traktu in sam en pravosodni policist, ker jih pač več ni. Zdaj se postavite v vlogo tega pravosodnega policista, kako se počuti, ko ga obkrožajo ljudje, od katerih niti besedice ne razume. Ne? In dejansko, če gremo v take projekte, nekih reform, neke polne zaposlenosti, ustvarjanje nekih ekstra profitov, bo treba od teh ekstra profitov morala država biti sposobna nekaj pokasirati. Ne, da se zgodi, da Nova Ljubljanska banka skriva svoje dobičke v davčni oazi, kar je precedens, ki ga noče več noben omenjati. Čeprav so vložili ne vem kakšne milijarde v sanacijo Nove Ljubljanske banke in drugih bank, ki so jih bolj za bagatelo prodali tujim, sedaj dobičkonosnim strukturam in lastnikom. Ko smo pa govorili prej o tem, zakaj ni denarja za javni sektor. To vsi in predsedniki računskih sodišč so vedeli povedati. In predsednik komisije za preprečevanje korupcije, dr. Šum, je nedavno povedal, da 1/4 denarja, javnega denarja, ponikne v zasebnih žepih. Ta korupcija to popapa in s tem se nihče ne ukvarja. Ne? Dejansko te regulacija, teh bi rekel, naj mi oprosti kolega, zdravstvene mafije, pa ne mislim njega, zdravstveno mafijo, pa teh, ki upravljajo zdravstvenim denarjem, oni so dejanska zdravstvena oblast, ki jim formalna zdravstvena oblast, še nobena ni prišla do živega, bohotijo se z jahtami, vozijo se, častijo ne vem koga, vsega, ampak nikomur se nič ne zgodi. In če hočemo imeti spodobno plačane javne uslužbence vseh struktur, od države do ostalega javnega sektorja, pa tudi funkcionarje, če mislimo sodnike ali pa zdravnike, je treba pač ta denar uporabiti, tisti denar, ki se pokrade, je tista razlika, zaradi katere se pač ne more javni sektor spodobno financirati. Je možno, da bi šli sodniki tudi v skupno odškodninsko tožbo za vse neizplačene dele plač, ki so jim bili odvzeti v vseh teh letih, ko niste sledili vsem ostalim, recimo, predvsem rečemo poslancem, ki zelo hitro stisnejo tipko, da za neke nove ugodnosti oziroma spremembe, ki se seveda nanašajo na njih, zase je vedno najlažje poskrbeti. Možnost vložitve tožb ali individualnih ali kolektivnih je zelo velika. Na društvo že pripravljamo podlage za vložitev tožb, vzorec za vložitev tožbe. Povezali smo se tudi že z eno odvetniško pisarno. Pogovori potekajo, nič še ni doročeno, ali bodo tožbe individualne ali kolektivne, ampak nekaj pa lahko gotovo rečem, tožbe bodo. Tožbe bodo tako za obdobje izpred roka, ki ga je postavilo sodišče, kakor tudi za obdobje po 3. januarju, ko se ta rok iztekel. To je nedvomno. Samo, v kakšnem denarju govorimo? Recimo, če bi se šlo to v neko skupinsko tožbo, ali pa če se štejemo individualne. Je neka vsaj okvirna ocena, o kakšnem denarju govorimo? To govorimo o milijonih, o 10 milijonih? Ja, glejte, zdaj, če vzamemo januar 2024 in če Ustavno sodišče zahteva, da so plače sodnikov začetnikov primerljive s plačami poslancev in če zaostajajo približno 1500 evrov bruto, samo sodnikov začetnikov, vseh sodnikov pa je 860 nekje, pa večina jih zasluži malo več kot sodniki začetniki, potem si lahko zračunamo, koliko to pomeni na mesečni ravni, torej 1500 evrov krat recimo 800, ne? Ja, recimo mesečno. To je eno. Zdaj, drugo, kar je, Ustavno sodišče ni točno določilo zneska, določilo samo okvirje, zlasti primerljivo s plačami poslancev, rast življenjskih stroškov in podobno. In na zakonodajalcu je, da to uresniči. Kako uresniči?
je v nekem širokem polju proste presoje, kot je reklo Ustavno sodišče, ampak mora se pa držati teh okvirjev, ki jih je določilo Ustavno sodišče. In zdaj bi rad povedal nekaj o teh okvirjih. Ministrica nas je vabila na sestanek danes. A še malo pred tem je povedala, da ona za to ni pristojna. O čem se potem naj pogovarjamo? Če pravi, da ni pristojna. Potem ona ni kompetenten sogovornik. Ne? Po drugi strani, a se mi lahko pogovarjamo o zamiku uresničitve ustavne odločbe? Ne smemo se. Ne? Ker bi s tem zanikali bistvo pravne države, ker bi potem relativizirali sodne odločbe, ker bi se vsak lahko odločil, kdaj bo jo spoštoval, kdaj pa ne. Ampak do tega je že prišlo. Ja, je že prišlo. Potem naslednja stvar. Ministrica očitno hoče spreti sodnike in osebe, ki dela na sodiščih, pa tudi v sodnem sistemu ali pa pravosodju, kot naprimer pravosodne policice, zapisnikarje, strokovne sodelavce in podobno. Na kakšen način? Na kakšen način? Z izjavo, da mi v preteklosti nikoli nismo si prizadevali za pravice javnih uslužbencev, ki delajo v sodstvu. Pa to ni res. Tako sodniško društvo, kakor tudi Vrhovno sodišče se je že večkrat prizadevalo in tudi javno izjavilo, da v sodstvu potrebujemo sposobne kadre, ki so dobro plačani, ki so pošteno plačani. Kajti mi konec koncev vse delujemo, verjetno podobno kot zdravniki pa medicinske sestre, kot ekipa. Mi potrebujemo en drugega. In zadnje, kar bi si želel, da bi ministrica vnesla razdor med nami in javnimi uslužbenci, ki delajo v sodnem ali pa pravosodnem sistemu. Tudi si ne bi želel, da bi ministrica nadaljevala z nekim ščuvanjem javnosti proti sodnikom, kar si je v petek tudi privoščila. Zdaj, jaz razumem na nek način, da se poskuša izviti, in da je neprijetno, gotovo je neprijetno, ampak po mojem prepričanju bi prvič s tem, ko bi odstopila, ohranila pokončno držo, ki jo je kazala do sedaj, bi s svojim odstopom pokazala, da v celoti spoštuje zahteve pravne države in da ne pristaja na kakršnokoli teptanje vladavine prava. Zdaj pa nekako z nekimi poceni izgovori se poskuša izmakniti in uro po tiskovni konferenci nas že vabi na zagovor, da povemo, kaj bomo delali. Mi smo vnaprej povedali, kaj bomo delali, opravljali procesna dejanja v nujnih zadevah, v ostalih zadevah pa študirali zadeve, ampak ne bomo pa razpisovali obravnav, ne bomo imeli sej na sodiščih in podobno. In tu ni kaj posebnega za poročati. Mi pričakujemo, da nam vlada poroča, kdaj bo uresničila ustavno odločbo. Zato vprašanje za vas. Če se do 24. nič ne zgodi, kaj sledi? Ja, mi imamo 30. Tega meseca naslednjo sejo glavnega odbora in takrat bomo odločili, kako in kaj naprej. Dejstvo je, da mi enostavno ne moremo kar tako popustiti, ne moremo pristajati na to, da se ustavne odločbe zrelativizirajo in da jih pač vsak upošteva samo takrat, ko mu ustreza, drugače pa ne. Torej to lahko kar traja. Tudi recimo problem so recimo evropske volitve. Ja, protestni ukrepi lahko trajajo. V nadaljevanju bomo odločali, kateri bodo trajali in kako dolgo bodo trajali, ampak ta prilagojen način dela pač traja 2 tedna. Mi smo s tem želeli pokazati, da naši protestni ukrepi niso usmerjeni proti strankam sodnih postopkov, niso usmerjeni proti ljudem, usmerjeni so proti vladi in državnemu zboru, ki sta zavezanca ustavne odločbe in morata ustavno odločbo nemudoma izvršiti. Podobno vprašanje za vas. Če se danes nič ne zgodi in verjetno se nekaj prav velikega glede na izkušnje iz zadnjih tednov ne bo zgodilo, kaj sledi 15. koliko časa bo to trajalo? Zdaj, jaz nisem več v vodstvu sindikata, govorim, to je moje mnenje. Ne? Če zdaj popustimo, potem smo kot sindikat lahko zapremo vrata, ne?
in prepustimo, da bo zdravstveni sistem propadel. Ne? Ker zdravniki smo nosilci, odgovorni nosilci zdravstvene dejavnosti. Po zakonu smo vodje timov, a ne? In razumem, da se moji kolegi zavedajo in upam, da nam bodo pacienti stali ob strani, a ne? Ker bo sicer slovensko zdravstvo postalo balkansko zdravstvo. Ne? Torej, revni, nepremožni, torej tudi izobraženi ljudje si pač privatnega zdravstva ne bodo mogli privoščiti, državno zdravstvo bo pa na kolenih. Ne? Torej, bliža se katastrofa. Jaz sem že lani rekel, da se pač je očitno država prišla v situacijo, ko govorimo o državi, mislimo o vodstvu države, ne? Vladi in parlamentu, a ne? Ko mora dobiti lekcijo, kot je dobila leta 1996, kjer smo štrajkali 3 tedne. Ne? Nič hudega se nobenemu pacientu ne bo zgodilo, ker je zakon zelo striktno napisan. Torej, vse v zvezi z nosečnostjo in porodom. Vsi do 18 let, vsi nad 65 let, vsa urgentna stanja, onkološka stanja, infekcijska stanja, vsa stanja, kjer bi se lahko situacija poslabšala, bodo obdelane in vsi pacienti bodo pregledani. Spomnim se, da je prvi teden tistega štrajka in tudi še kasneje, leta 1996, po 3 tednih, so bili mnogi pacienti zelo zadovoljni, ker so tisti, ki hodijo v ambulanto zaradi nepomembnih stvari ali pa samo zato, da nekam gredo, a ne, niso hodili, in so vsi tisti, ki so dejansko rabili pomoč, bili zelo hitro in učinkoviti. In so bili zelo na koncu skoraj veseli, da je bila stavka. Ja. Gospod Ver, da končamo z vami, oba današnja sogovornika pravita, ne bomo popuščali, če zdaj popustimo, ne. To pomeni tako rekoč konec. Kaj to pomeni za vse ostale sindikate? Ravno danes recimo SVIZ na glavnem odboru odloča, kako naprej. Se nam torej lahko zgodi, da bomo v letošnjem letu v nekem krču in bomo tako rekoč imeli stavke oziroma omejitev dela na ravni tako rekoč celotnega javnega sektorja? Glejte, mi imamo pogajalski proces 2 hitrosti. Ne? Recimo po eni strani so se zdravstveni delavci, ne mislim tu s tem zdravnike, zdravstveni delavci, vzgojitelji, učitelji in tudi policisti so se ločeno pogovarjali z vlado in tudi dobili določene beneficije. Recimo enako velja za vojake, ker so plače po uredbi. Ne? Vojski se je dalo 4% dodatka na plače zaradi omejitve stavke. Kdo je še na svetu videl vojsko, ki stavka, če je država ogrožena? Saj veste, pol so hitra sodišča in tako naprej. Ne? Mislim, pri nas imamo to, ker pač nekdo je moral vojsko umiriti, da lahko reče, da ima disciplinirano vojsko. Kar se tiče same državne uprave, je razdeljena tako na obrnjena piramida, ne? Ker je pač večjih je zgoraj dobro plačani kot tistih, ki pooblastila države izvršujejo. Ne? In tu se zdaj sploh vidi, mislim, pri tem enormnem številu tujcev. V Sloveniji je trenutno 195,000 tujcev. To pomeni malo manj kot 10% vseh, ki živijo v Republiki Sloveniji. Ne? In 30,000 cirka nerešenih upravnih postopkov pri upravnih enotah širom Slovenije. Imamo recimo informatizacija, bi rekel, da bi bila neko veliko pomagalo. Tako pa iz Maribora recimo delegirajo neke spise upravne za tujce v Ilirsko Bistrico. Zdaj, bilo bi vse lepo in prav, da Ilirska Bistrica pomaga, ker tudi pomaga, a vendar te spise spet fizično vrnejo v Maribor, Mariborska upravna enota mora pa te spise tem prosilcem vročiti. Tako da mislim, glejte, pri nas je tako, da jaz, ko se spominjam iz zaporov ljubljanskih, ne, je bila glavna pisarna oziroma tako zvani referat za izvrševanje kazni, ne, je bila ena uslužbenka in tudi do 400 zapornikov, ne. Zdaj je tam 4 do 5 uslužbencev, vsi so opremljeni z računalniki, da to lahko gre. Pri nas je pač tako na en taka, bi rekel, nek tak voluntarističen pristop bil do te zadeve, ne? In dejansko informatika se nekako razvija
pade nekomu nekaj v glavo, ko je treba to narediti, daje nekemu zunanjemu izvajalcu, na kar ugotavljamo, da ta zadeva recimo ne laufa, in če bo kje zdaj motnja, ne, bo v tem sistemu teh segmentov, ki sem jih povedal, ker očitno je edino sporočilo vlade pač sindikatom in svojim javnim uslužbencem, da se pač tisti, ki ima korajžo, da gre v stavko, tisti doseže, tisti, ki pač ne stavka, pač ne doseže, pač neke gnile kompromise pač In potegne podpisuje. kratko. In mi še nismo dokončno odločili, če bomo ta sporazum podpisali. Govorim za Sindikat državnih organov Slovenije, ki je pa mimogrede večji od Slovenske vojske po številu, vojska ima pa 5 sindikatov. Ne. Hvala lepa vsem za vašo udeležbo in seveda mnenja in pojasnila. Očitno bo letošnje leto, ko smo upali, da bo končno malo lažje, ne, po vseh koronah, pa vojnah, pa energetskih krizah, očitno ne kaže zaenkrat, da bi bilo kaj lažje. Lahko se nam zgodi nek tak malo hromitev države, če vsi malo popustijo pri svojem delu, ne, pa še šolniki pridejo zraven, pa še vse upravne enote in tako. Tako da bomo videli v nadaljevanju. Hvala lepa, kot rečeno še enkrat, za vaš čas in udeležbo. Hvala za vabilo. Hvala. Hvala lepa. Kot rečeno, to je bil prvi letošnji podcast SBC Aktualno o stavkah, ki jim očitno ni videti konca. Zato vabljeni k poslušanju, ogledu in srečno do naslednjič. SBC Aktualno, podcast kluba slovenskih podjetnikov.